V sredo 8. novembra smo bili povabljeni v knjižnico Medvode na potopisno predavanje našega občana Marka Vuka, s katerim je v bistvu predstavil svojo knjigo Uresničene sanje, v kateri so zbrani spomini na 10 let potepanja. In to potepanja skupaj z ženo Marino in z jadrnico Daddy's Dream po vseh mogočih lukah Sredozemlja, kjer menda vsak kamen pove zgodbo o tisočletni zibelki zahodne civilizacije. Knjiga je delno navtični priročnik, delno pa potopis. Potopisno predavanje je bilo v tem primeru način samo predstavitve knjige z naslovom Uresničene sanje. Vsebina predavanja pa je, kot pravi avtor Marko Vuk, vedno odvisna od tega, kdo so pričakovani obiskovalci predstavitve. Knjiga je namreč delno navtična, delno potopisna knjiga. In prav to slednje, potopisno plat knjige, je avtor izpostavil tokrat v polni čitalnici Medvoške knjižnice. Predvsem pa to željo, da bi res ljudje ne mislili, da je to neko enostransko branje, ampak da je not več različnih plasti, da se lahko tudi nasmejejo, da lahko zvejo, kaj je odnosi, kako življenje na barki zgleda, da nisem hotel nič idealizirati in da ne nazadnje tiste, ki jih pa potopisi zanimajo, pa veliko ta prave nekega potopisnega čtiva tukaj najde. Ostalo pa tako mora bralec sam odkrivati. V knjigi je popisano 10 let spomladansko-jesenskega potepanja skupaj z ženo Marino in z jadrnico Daddy's Dream po 6 morjih od 9 in 7 državah od skupaj 22, kolikor jih je ob ali v Sredozemskem morju. Na zahodu ju je veter ponesel do ustja Rune, na jug do Malte in na vzhod do Egejskih otokov. Na 340 straneh torej opisuje, kako sta se na potovanje pripravljala, kako je teklo življenje na barki, kakšne občutke so budili kraji, v katere ju je pot zanesla, notranje stiske kapitana, pa tudi občasne nesporazume kot neizogiben del življenja posadke na tako dolgih plovbah. Kot kapitan v bistvu sem pravzaprav bil tisti, ki sem odločal vseh teh zadevah. Tukaj se žena ni tudi nič utikala. Ona je zelo krasno skrbela za ekonomijo, barke in druge stvari. Ampak vi se vedno, če ste nek normalen človek, v sebi preizprašujete, aha, a sem se prav odločil, a bo tako, kaj pa če ne bo tako, kaj bom pa takrat in tako naprej. Skratka, vedno se je to vrtelo. No in takrat je tako, ne, vi imate po eni strani sam si napet, ne, pa reč, veš, recimo, aha, vreme se bo poslabšalo, ženske pa, njim se pa nič, zaenkrat sonce sije, nič se ne mudi, dajmo še to trgovino pogledati, uno trgovino pogledati, jaz postajam malo nervozen, une vas tečen in podobno. Kaka normalna zadeva, ne, kot med ljudmi pride, ja, pa pa hitro pride do kake take zadeve. Ne bi rekel, da je tega bilo grozno veliko, ampak je bilo in ljudje to ponavadi zamolčijo. Jaz sem rekel, ne, bom tudi to opisal. Dogodke in doživljaje ilustrira tudi 100 ženinih fotografij. Tisti, ki so knjigo že prebrali, pravijo, da gre za dober miks obojega, navtike in potopisa. In kar se slednjega tiče... Jaz se ne želim veliko ukvarjati z nekim podrobnimi opisi zadev, ki se jih da najdeti ali pa videti na slikah ali kaj takega, no, nekih 100 slik smo nadali tudi not, ampak predvsem sem hotel v tem delu, ko govorim med potopisnimi poudarki, sem predvsem hotel svoj oseben odnos do krajev, ki sva jih srečevala, podati. Namreč Mediteran je na nek način poseben. Dejansko je pa to zibelka zahodne kulture in o tem se učimo v šolah, o tem beremo zgodovinske knjige in tako naprej. In potem ti prideš tja in reči, hej, to je pa tle, ki je bila ta bitka pri Lepantu, ki so Turke potokle. Ha, to je pa tam, ki sta Antonij in Kleopatra proti Oktavijanu v bitkih pri akciji. In bila, aha, pa ona je pol pobegnila, pa ne vem, kva to. In buleš recimo, mi da se preplula Korinski prekop večkrat, ne? Ampak sva se tudi to prvo ščila, da sva šla povrh Korinskega prekopa peš, cel Korinski prekop pa nazaj,
ker ne je tudi tako to zanimalo in je fascinantno videti, in to ne blefiram, čisto zares sledi v kamnu, ki so jih naredili grške ladje, ko so jih na Saneh, ker še ni bilo prekopa, pa rimske, vlekli na drugo stran. In te sledi še danes obstajajo. V knjigi so popisana tudi srečevanja z zanimivimi ljudmi, ki so jima pripovedovali zgodbe. Eno takih o dobrotniku Sartoriusu Sargirisu sta spoznala na grškem otoku Špeces. Mulc pri 19 letih je šel z tega otoka, obogatel v Ameriki v trgovini cigaretam, prišel nazaj in je začel preobrazbo otoka. Iz nekega otoka, ki je bil reven, je rekel takole, tlele bomo zdaj leta prvo zgradili en hotel. Potem je kupil vso zemljo in jo zasadil drevesa, zato da bo otok lep. Na koncu je naredil najboljšo šolo za otroke v Grčiji, ki je do leta 60 bila najbolj eliten količ za otroke v Grčiji. Bila plačljiva, imela je vse, kar je možno. Če je pa kdo bil reven, pa pameten, pa talentiran, je pa imel šolanje zastojn. No in eden od teh pametnih, revnih in zastojn šolajočih se. Otrok je bil ta gospod, ki je Marini otok razkazal, ki je zahvaljujoč temu človeku prišel do položaja kapitana velikih ladij prekooceanskih. In take stvari na poti srečuješ in to je tisto potopisje, ki mene zanima. In kakšne napotke daje Marko Vuk vsem tistim, ki razmišljajo o podobnem popotovanju? Prva stvar je ta, ne se bat, pojdite. Druga stvar je ta, ne iti na slepo, ampak se dobro pripravite. Ne? Tretja stvar je ta, v vsakem primeru poskrbite, da boste imeli dovolj časa. Kar zadeva pa samo znanje, bi pa rekel jaz tako, treba imeti trezno glavo, treba biti previden, treba se učiti ne na zadnje več čas, potem pa nekako to samo po sebi večinoma, kar pride. Ni nič tako groznega, nihče od nas ni noben poseben junak in tudi moram, kot je enkrat kolega ugotovil, da je tipična posadka jadrnic na Mediteranu sta dva penzionista. Mož pa žena. Njegove sanje so se začele uresničevati, ko sta se leta 2002 soprogo Marino dogovorila, da vse, kar ima, uspe privrčevati čez neko dogovorjeno mejo namenjeno varni starosti, namenita za nakup jadrnice, s katero bosta lahko udobno plula po Sredozemlju. Za uresničitev sanj torej potrebuješ ustrezno znanje in izkušnje, podporo žene, čas in seveda barko. Krst in test barke Daddy's Dream sta opravila leta 2009 z jadranjem po lukah severne Italije. Z barko namreč ni tako kot serijskim avtomobilom. Če jo želiš v tak namen, kot je bil njun, pravi Vuk, jo namreč gradiš kot hišo, po svojih merah in potrebah. Pri 59. ob polni delovni dobi se je upokojil in kot ugotavlja sedaj po 13 letih je bil to ravno pravi čas za uresničevanje sanj. Pa danes barko sta prodala in kujeta nove načrte. Sanje so v bistvu bile samo ene. Ne? Treba je vedeti tudi, da je eden od razlogov, zakaj sva se počasi povedala jadrnice, bila tudi leta, ne, v katere zahajamo. Jaz sem danes še v 73. letu. In enostavno tudi fizično to več ne bi šlo. Ne? Se pravi, da se sedaj nekje na črti v bistvu bolj okvarjajo s tistimi stvarmi, ki bi jih rada še naredila, ki jih še lahko naredima, dokler nama pač zdravje in telesne zmožnosti to dovoljujejo. Jaz moram reči, da sedaj v bistvu počasi veliko bolj me zanimajo te notranje vode, plovba po kanalih, to je tudi ena zadeva, ki ljudje zelo malo počnejo, Slovenci je Evropa prepredena s takimi notranjimi morskimi potmi, mi dva sva to že vmes malo tudi počela, ne? Potem, ne vem, žena se odpravila na Kilimandžaro zdale januarja, trikrat je že Camino prehodila, pa bo verjetno še kjerkrat, pač po drugi varianti, jaz imam zdaj pač srcem neke omejitve, pa dokler bo to tako trajalo, si pač ne morem družbe delati pri teh zadevah. Tako da, lejte, tega nikoli ne zmanjka, ne, vsekakor. Kar precej... Ostajamo radovedni.